Pred drugo točko sporeda smo pokrovitelj veterinarska postaja Radgona, 1600 metrov pred 14 nastopajočimi, ki se bodo pomerili za zmago v tej točki sporeda. Štarta odlično. Laviski HD z Danielem Hericem, tudi iz druge vrste osmica, Fani HD dobro z Vlado Žnidaričem in tudi odlično je poštartal Mirko Babic z Megi, ki držita tam drugo pozicijo. Za enkrat je temu tako, sicer pa glavnina vsa skupaj. Glavnina vsa skupaj praktično samo v ozadju je Megi MP slabše poštartala, ostali pa vsem skupaj. Poglejmo, kakšen vrstni red, ali je že kakšen napad. Ne, še zmeraj Laviski HD v vodstvu, na notranji strani tam Fani HD, po zonani strani pa Megi sedaj in tu je že tudi Digedo. Digedo je že tisti, ki je prišel povsem naprej, tudi Moby Dick z Jernejem Slavičem je že povsem blizu oziroma glavnine, v vodstvo pa še zmeraj Laviski HD z Danielem Hericem. Prepričan pa sem, da se mu nekdo gotovo iz glavnine sedaj na nasprotni ravnini odločil napasti. Megi drži drugo pozicijo, potem pa v drugi vrsti Fani HD in sedaj napad Digedoja. Digedo je napadel tam po zonani strani, prebil tretjo pozicijo in Moby Dick mu sledi in sedaj tudi že mimo Fani HD. V vodstvo pa še zmeraj Laviski HD. Poglejte sedaj, sedaj gredo nastopajoči praktično v tri vrste in napad. Kdo je napadel? Praktično vsi. Napadla je Megi z Mirkom Babičem, vodečega Laviskija HD. V ozadju tudi Moby Dick. Poglejte, to je sedaj sila zanimivo. Digedo je še nekje mes, kje izgubil sem ga iz ozadja. Še ostali prihajajo, vendar ali bo Laviski dobil tole dirko, štart cilj ali pa Fiorella. Fiorella je močnejša, Fiorella zmaguje tole dirko. Moby Dick potem na tretje mesto do Laviski HD, ki je bil drugi. Ja, ali pa celo Moby Dick do drugega mesta. Sila napeto do konca, vse do cilja.